Boksarka Vida Rudolf je prejela posebno priznanje občinske športne zveze. Varovanka Dejana Zavca je namreč na letošnjem evropskem prvenstvu zasedla 5. mesto. Dejan zelo dobro pozna boks in v bistvu je na čast veselje trenirati z nekom, ki res obvlada in ki ve, da te bo pripeljal do cilja. Eden glavnih ciljev Primorke, ki že nekaj let živi v ivanški občini, je nastop na olimpijskih igrah prihodnje leto v Tokiju. Športnica leta med članicami je postala tekvondoistka Renata Mavrič, ki se je v letošnji sezoni v tehniki na 3 tekmah svetovnega pokala zavihtela na stopničke. Največji uspeh je pa bilo 2. mesto na tekmi svetovnega pokala, to je bilo Kroacija Open v mesecu oktobru. No. Ekipa leta so postali starejši dečki rokometnega kluba Sviš. Naslova športnik leta med člani se je prav tako razveselil rokometaš in sicer Nik Pirnat, ki je bil letos kot prvi rokometaš Sviša, del slovenske mladinske reprezentance, ki je nastopila na svetovnem prvenstvu. Tam smo bili 6., kar je precej v redu rezultat in sem kar ponosen. Podelili so tudi priznanje o mlajših kategorijah, veteranom ter zaslužnim športnim delavcem, za 10 let delovanja pa so s priznanjem nagradili klub tajskega boksa Nak Muay. Začetki težki, tako kot vsako malo društvo, 5-6 fantov nas je na začetku, delali smo dobro, kazali smo dobro delo, zelo zgodaj smo že začeli s tekmovalci, imeli uspehe na tekmah. Ivanška občina je športna občina, je bilo med drugim slišati na prireditvi. Očitno imajo naši občani dobro vzgojo že v starših, veliko imamo športnikov, veliko mladih športnikov. Športni praznik so združili s prihajajočim dnevom samostojnosti in enotnosti, katerega pomen je osvetlil pisatelj Ivan Sivec.